4 zdaj. Meni je bilo na vikendu krasno. Odklop od vsakodnevnega ritma divjega urnika, kjer je bilo možno že sam skozi urnik seminarja se pomiriti, začutiti, kaj se dogaja in kako eno umirenost življenja pogrešamo. Hkrati pa v tej umirenosti najti spet stik z Bogom, začutiti, kako ga v resnici vsak dan zgubljamo stik z njim, ga pozabimo poklicati v odnos, v naše aktivnosti. Ko smo vsak dan pred novimi izzivi in z njimi izjemno šibki. In na kaj takrat najprej pomislim? Ponavadi na to, kako se bom rešila, kako bom naredila, kako bom zmogla. In žal premalokrat Bog pomaga mi in me spremlja in blagoslavlja. Jaz bi se najprej zahvalil Poloni za na nek način, da mi je omogočila tale vikend, ker je bila to njena iniciativa, pa tudi vama, Dan in Vilma, za prečudovit konec tedna. Še posebej zato, ker se je na nek način zgodil v situaciji, v kateri sem bil. Po moje malo daljši odsotnosti od doma, približno 2 meseca me ni bilo in je tale vikend zakon se nekako prišel ravno v pravem trenutku, bi rekel. No. Tako da sem zelo vesel in je to res pravi povratek nazaj v odnos, mislim res pravo veličino in globino odnosa med nama. Še posebej zato, ker je bilo mogoče v zadnjem času ogromno hrupa okrog mene, no, in to je pač ena stvar, ki bi jo vzpostavil z tega vikenda, no, da sem kljub temu, da je bilo zelo živahno, polno energije, življenja, prepevali smo, slavili Boga pri maši, v skupnem druženju, je bila vseeno ena tista tišina in mir, ki mi bo ostal in upal, da bo držala tudi kar nekaj časa. To je ena stvar, druga stvar pa, ki bi jo izpostavil, no, je pa tista rumena puščica, no. Tako da bi lahko rekel, da je bila morda pred tem vikendom kar oddaljena, ne, da je bila slabo vidna, je bila megla, morda tudi tema kdaj, ne, ampak da sem zdaj precej bliže te puščici, ne, pa ne sama, ampak skupaj s Polono, ne, kar mi tudi ogromno pomeni, ne, tudi eno spoznanje, da ne grem sam po tej poti, ne, ampak da smo dva. In tudi zavedanje, no, da pač ni vse idealno, ne, in tudi ko pridem nazaj domov, da bo ta puščica, ne, ampak se moram vedno za njo tudi truditi, da gremo po pravi poti, s pravimi koraki. In udeležba na naslednjem seminarju bo ena izmed rumenih puščic.